Hemofilija je najbolje poznana motnja starejevanja krvi, ni pa edina. Mnoge od njih prepogosto ostanejo spregledane, diagnoza pa posledično marsikdaj prepozno postavljena. A nekaj takega se, kot ste izkusili tudi sami, lahko zgodi tudi pri hemofiliji. Nam lahko zaupate svojo izkušnjo? Ja, jaz sem v bistvu šele pri 41 dobila svojo diagnozo. Prej pa sem imela 2 večja zapleta, pa več manjših. Tako da v bistvu se je to zgodilo lani februarja pri operaciji tumorja obušesne slinavke. Po operaciji sem imela obsežen hematom in je bila potrebna revizija. Tako da je v bistvu zdravnik po operaciji posumil, da bi lahko bila hemofilija oziroma katerakoli od motenj starejevanja krvi, ker jih je več, in me je dal testirati in so ugotovili, da imam zmanjšan faktor 9, posledično pa diagnosticirali hemofilijo B. Še pred tem sem pa v bistvu imela 2018 še eno rutinsko operacijo, ki pa se je tudi zelo zapletla, takrat pa niso posumili na hemofilijo. Takrat je bila v bistvu operacija ciste na jajčniku. Po tej operaciji pa sem imela tudi revizijo, me je tudi zalila kri. Takrat sem imela pa 8 ur težke operacije za sabo, reanimacijo, 10 enot nove krvi, še 3 enote po operaciji in zdravljenje več mesecev. Pa ni bilo nikoli suma na hemofilijo. Jaz pa, ti kot laik nimaš takega znanja, da bi sploh posumil, sploh v taki situaciji, ko si že tako se slabo počutiš, razmišljaš sam, da bo se pozdravil, premalo osveščeno, da bi pomislil, da bi rekel, testirajte me. Pa še dolga leta je bilo, da ženske ne zbolimo za hemofilijo. In zdaj zadnjih par let se govori tudi o tem. Tako da tale dr. Janez Mohorko z oddelka na otolaringologiji v Mariboru je po operaciji posumil. Pa še to verjetno ne bi, če ne bi par mesecev prej imel neko predavanje o hemofiliji in se mu je zazdelo, da bi to lahko bilo to. Tako da je kar veliko enih težjih stvari bilo, preden je bila diagnoza postavljena. Ker hemofilije niste imeli diagnosticirane, bi sicer rutinski poseg za vas skoraj da postal usoden, glede na to, kar ste povedali. Kako denimo danes gledate na prestano stisko tako vas kot vaših bližnjih? Ja, gledam, da res veliko težkega, veliko bolnice, veliko okrevanja bi mi bilo prezanešeno, če bi se to prej odkrilo. Imela sem tudi celo življenje zelo močne krvavitve, menstrualne. In v bistvu, ko greš ginekologinji, ti v bistvu svetuje tabletke. Nič v bistvu, mislim, da če bi že mogoče v tem začetnem, da punca pride pa preveč krvavi, pa krvavi 10 dni, pa krvavi 15 dni, pa da dobiš tablete za ustavitev, da bi mogoče že tam se mogla reči, ne, tole ni normalno, ni hormonsko, ni, pa bi mogoče že jaz imela od, ne vem, 13. leta naprej diagnozo, Posledično zdaj se je pa mogla tudi testirati moja cela družina, tako da imam še 3 sestre, 2 nimata hemofilije, ena pa ima. In so v bistvu tudi iz to mojo diagnozo se razjasnile vse njene težave, ki jih je imela tudi ona zelo veliko. In oče ima potrjeno hemofilijo, ki je pa tudi imel več zdravstvenih težav, pa ga tudi nikoli niso testirali. Kar se v bistvu zdi neverjetno, kajti vaš oče je za to diagnozo izvedel pri 70 letih. Ja. Pri 70 letih je izvedel za svojo diagnozo, s tem, da je več kot 150-krat daroval kri. Je bil res aktiven darovalec. Tudi
par operacij imel, ki so se mu kar dobro zapletle, pa nikoli ni noben posumil. Sestra pa je imela v bistvu, njena najhujša posledica je, da je ostala gluha po operaciji otoskleroze, ker je najverjetneje botrovala kri temu, da operacija ni bila uspešna. Recimo puljenje modrostnega zoba je šla na urgenco, lasersko odstranjevanje znamenja je šla na urgenco, pri umetni oploditvi so ji prebodli mehur, pa preden so ugotovili, da krvavi, je bilo že tako pozno, da je dobila 5 enot nove krvi. Mislim, tako kar konkretni zapleti. In konkretni opozorilni znaki, ob Znaki, katerih se človek vpraša, kako sploh je mogoče, da vendarle strokovna pozornost ni bila usmerjena v iskanje vzroka za te zaplete. Mi smo se pa zdaj glih v Zrečah, ko je bila tale, mi smo srečanje hemofilikov, smo se veliko pogovarjali o tem, da hemofilija je tako zelo redka, da veliko zdravnikov sploh ne zanima. Oziroma se ne odločajo, da bi se malo bolj kaj poučili o tem, je pa usodna, ne lahko. S tem, da so pa zdaj še od sestre sin, je star 8 let, on ima pa hudo obliko. Je bil tudi zdaj na podlagi tega testiran. Ampak zdaj je veliko lažje, veš, če se mu bo kaj zgodil, si pripravljen, imaš podporo hematologa. Midva sva tudi zdaj lani konec leta imela obidve opravljeno abrazijo maternice, da zdaj lahko normalno živiva z normalnimi menstruacijami, ne da konstantno rabiva infuzije železa, da lahko sploh funkcionirava. Tako da, ja, mislim, veliko tega bi se lahko preprečilo, no, če bi se to prej odkrili. Zato pravzaprav človek mora vedno znova priznati, kako dragocena je odločitev nekoga, ki je imel in ima tovrstne težave, da o tem spregovori v javnosti. Kajti le tako se bo vedenje, poznavanje te bolezni in mogoče bolj poglobljeno, bolj usmerjeno iskanje odvijalo hitreje, intenzivneje, diagnoza pa bo postavljena bistveno bolj zgodaj. Ja, saj sem imela v štartu kar malo pomisleke, ali bi delila ali ne bi delila. Pol pa, ko so v bistvu sestro govorile, koliko enih težav so imele midve, pa da če mogoče eden več, 2 sta odkrita, sploh ženske, ker so bolj zapostavljene, je že to dovolj, da ne grejo čez to, ker smo šli mi, kot družina. Kako pa se je po vašem ukrevanju odvila nadaljnja diagnostika? Kako hitro so ta isto bolezen prepoznali pri vaših bližnjih? V 3 mesecih smo imeli vsi diagnozo, to je šlo res hitro. V bistvu operacija, ta zadnja, ki je bila usodna za odkritje, je bila februarja. Tam v začetku poletja v bistvu smo pa že vsi družinski člani imeli diagnoze. Tako da ja, res tudi moram reči, da strani hematologov, zdaj, ko smo imeli napovedano to abrazijo maternice, so bile v navezi z njimi, katera zdravila nama dajo, katera zdravila so za po operaciji, so v bistvu seznanili ginekologe na UKC Ljubljana in je šlo gladko. Tako kot bi že prej vse mogli jeti. Torej bi lahko rekli, da se je obravnava skupaj z vsemi diagnostičnimi postopki, preiskavami in zdravljenjem, potem, ko je pri vas prišlo do prelomnice, ki bi vas sicer, kot sva že omenili, lahko stala življenja, začela odvijati drugače, bolj celostno, usmerjeno in celovito. Ja, se je, ja. Kar naenkrat dobiš odgovore za vse nazaj, kar se ti je zgodilo. Veš, kako zdaj postopati. Recimo pri hemofiliji je tudi vsak drug si zvije gleženj, počivaš, ni nič, ne. Mi moramo dobiti injekcijo v gleženj, da nam hematom sploh zgine, da ni pol nadaljnjih. In v bistvu že pri enih takih, jaz bi rekla, da manjših stvarih, imaš zdaj lahko čist drug potek zdravljenja, odvijanje. Prej niti nisi pomislil, da recimo greš k zobarju, pa je lahko kaj narobe, pa
zdaj so vsi, v bistvu tudi naša okolica, prijatelji, ti bližnji, vsi vejo, da imamo hemofilijo. Kjerkoli zdravniku greš, je to prva stvar, ki mu poveš. Pa, tako no, B je tudi še bolj redka kot A, ne. Pa to, da si v bistvu ženska, ki lahko zboli, a ne, in še prenašalka, to je pa še bolj redko, a ne. Tako da običajno je bilo samo prenašalka, a ne. Kako pa po vseh teh izkušnjah bolezenskih in seveda potem tudi z dolgotrajno potjo do zdravljenja in ozdravitve ocenjujete delo naših hematologov, ki skrbijo za bolnike s krvnimi obolenji? Sicer je res, da je pot, ki obolelega vodi do te specialistične obravnave, nemalokrat vijugava, kot je bila tudi v vašem primeru, vendar je potem, kolikor to seveda dopušča sistem, za bolnike praviloma res dobro poskrbljeno. Ja, to pa jaz nisem mogla verjeti, da je pa ta hematološki sistem res tako dobro narejen. Jaz kadarkoli, recimo od zdaj naprej, sem rabila odzivna na zdravnica, jaz imam tole doktor Saša Anžej doma, odzivna na mail v enem dnevu, celo pol dneva, včasih 1 uro, na telefon takoj, tako da to pa res, v bistvu kadarkoli jih rabiš, so tam, če ni tvojega dotičnega zdravnika, dobiš takoj drugega, ker se mi zdi, da oni pa res resno jemljejo to diagnozo, ker je, ni to tako, bomo jutri zrihtali, to je pač treba takoj, če se ti nekaj zgodi, a ne. Vse tako v bistvu. Pri njih je pristop res uigran. Ja, je res, ja. Tako da imaš vso podporo, no, zdaj jo imava, oziroma imamo vsi tudi oče, a ne. Kakšno pomoč in podporo pa oboleli lahko dobijo oziroma dobite v sklopu društva? Kako tamkaj dobljene informacije pripomorejo k boljšemu, k lažjemu premagovanju bolezni in seveda tudi zapletov, ko oziroma če se ti pojavijo? Ja, midve s sestro sva bile zdaj prvič na srečanju trodnevnem, tudi lani v bistvu po diagnozi sva se sveže priključile društvu, niti ne poznaš, kako deluje, pa zdajle. So bila pa super predavanja, tudi razložili je nekaj mojih bolečin v gležnju in podplatu, ki je ortoped predaval, izkušnje drugih, imeli smo ženski krog, smo se ženske med sabo pogovarjale. Drugače, ker govori z nekom, ki to bolezen ima. Ti lahko nekaj prebereš na internetu, sam to ni isto, je pa tudi zelo individualno, vsak ima drug procent bolezni, vsak malo drugače reagira. Je pa ja, fajn slišati izkušnje, tudi vsi so rekli, da imajo zelo dobro podporo hematologov iz zdravstva. Sam, da prideš do diagnoze, to je, mislim, da ključno, ne. Čim jo imaš, pol ni težav. Tukaj je pri nas v sistemu žal največ kratkih stikov in tudi ta pot se najdlje vleče. Največ je ovir, največ je čakanja in seveda tudi skrbi in bojazni. Kakšen pa je sicer vaš pogled na delovanje našega zdravstva, na čakalne dobe, na kratke stike pri obravnavi? Te ste res dodobra izkusili. Ti so nemalokrat posledica pomanjkanja zaposlenih, neustrezne organizacije ali pa tudi zastarelosti sistema, ki preprosto ne zmore slediti dejanskim potrebam. Jaz, kar sem imela obravnav, sem bila res vse v doglednem času na vrsti. Jaz nikjer nisem zelo dolgo čakala, vse operativne posege, ko sem imela, so bili v času, kad bi mogli biti, nič se mi ni zavleklo. Se pa vidi recimo na oddelkih pomanjkanje medicinskih sester, preobremenjeni zdravniki, ampak recimo kljub temu vse obravnave so bile korektne, tudi takrat, ko se je zapletlo pa niso diagnosticirali, so probali vse narediti, da bi jaz čim prej bila v redu pa šla domov. Sam
pač se je toliko bolj veliko, ker ni bilo diagnoze, 2018. Ampak ja, so pa, jaz nimam nobene slabe izkušnje, da bi rekla, da kje kaj ni bilo. Ne, to pa ne morem reči. Ja, tako da. Slišim pa od različnih to so tako bolj kakšne težje operacije, pa to, da se pa res čaka po 2-3 leta. Ali pa kakšne take, ki so bolj pogoste, kakšne kolena, pa ne vem, kaj takega. Ja, mogoče bi bilo treba malo prevetriti tele čakalne dobe, pa tudi prednostno. Včasih pride nekdo na vrsto, ki jo skoraj ne rab, onka pa že skoraj ne more funkcionirati, pa čaka in čaka. Tako da veliko se jih tudi pol odloči za privat, sem to pa pol tudi s financami povezana. Tega si marsikdo ne more privoščiti, To, tako ja. da tako da pravočasna obravnava, Ja. kakršno nam nekako obljublja, zagotavlja tudi ustava, Ja. pa se to zdaj nemalokrat izgubi na papirju. To je tisto, kar pacienti potrebujejo in si tudi zaslužijo. Je pa tudi res, da tako recimo je za tole tumora ušesne slinavke, če bi se naročila v Ljubljano, so mi odgovorili, da bi pač predolgo čakala in sem se pol odločila za drugo ustanovo. Sem se peljala v Maribor in še hvala Bogu, da sem se, ker sem tam dobila diagnozo. Mi tudi ni problem se v Maribor peljati na vse preglede, ker bom zdaj doživljenjsko imela na 1 leto preglede. Tako ja, ne vem, so manj obremenjene pa bolj obremenjene bolnice. Zdaj, če preferiraš Ljubljano, pol boš res dolgo čakal, se pa da tudi Murska Sobota, kakšni drugi konci Slovenije, pa je pač malo druga slika čakalnih dob. Morda samo še to vprašanje, kaj bi denimo priporočili zlasti ženskam, pri katerih je diagnoza hemofilija nemalokrat oziroma vse prepogosto postavljena prepozno, na kaj naj bodo pozorne, na kaj naj morda tudi same opozorijo svojega zdravnika. Zdaj o tem veliko veste iz lastne izkušnje, tako da lahko tudi zelo argumentirano svetujete. Če bodo opazile, da so ob najmanjšem udarcu dotiku dobijo modrico, to sigurno ni v redu. Menstruacije, ko v bistvu nekontrolirano krvaviš več dni, to ni normalna menstruacija. En test narediti tudi ni taka težava. Saj lahko je negativno, pa pol kaj s hormoni pogledaš, ampak ja, se mi zdi, da sigurno je kjera ali pa zelo krvaveč porod, predolga čišča, močna čišča, tudi kaj takega bi se lahko testirali pol, pa bil sum na hemofilijo. Tudi ni nujno, da imaš zelo hudo hemofilijo, lahko si sreden ali pa lahka oblika, pa pri teh večjih posebih lahko zelo krvaviš. Tako da pomembna je tudi skrb zase, pozornost in pravočasna odzivnost. Ja, včasih ženske res tako, družina, otroci, jaz bom pa že, enkrat bom že zrihtala, v bistvu pa to krvi izgubljaš, železa nimaš pol, slabo se počutiš, skozi si utrujen in je pol to nek začaran krog izčrpanosti, ko pa v bistvu prideš do diagnoze, pa ti vse to napolnijo, pa pol res vidiš, da dobiš več energije, da ne vem, da ni to, da si ti sam toliko delal, da si toliko utrujen, ampak telo dejansko nima in ne zmore funkcionirati tako. Ja.